Obisk in udeležba bricev na prazniku sirov v Gornji Zilski dolini, ki je obenem osrednji občinski praznik občine Krčah-Mavten, potrjuje odlično sodelovanje med občino Brda in pobratenimi občinami. Teh je na avstrijskem Koroškem kar 7. Čeprav je slovenščina v Zilski dolini iz javne rabe že povsem izrinjena, so slovenski gostje in ponudniki vedno prisrčno sprejeti. Jaz, na primer, sem zrasel v slovenščini, na severni meji slovenstva, tako rekoč, ob Svinjski planini. Danes tam skoraj ni več človeka, ki bi od doma govoril slovensko. To je razlika, to se je v zadnjih 50-70 letih spremenilo, nažalost. Ampak v javnem občutku pa slovenščina narašča, ker je tudi se marsikdo uči, kjer je pač prej ni znal. Letos sta si ob briški stojnici izmenila zdravici tudi župan Franc Mužič in koroški deželni glavar Peter Kajzer. Vidimo, da je občina Brda v bistvu pionir na tem področju. Že nekaj let jo spremljam na tej poti in sem zelo vesel, da se to poglablja in da tudi v obratni smeri to sodelovanje teče. Redno potekajo prijateljski stiki, ki prihajajo obojestransko medsebojno sodelovanje obeh občin. Zato imamo tudi vzrok, predvsem pa tudi obvezo, saj pred kratkim smo dobili od Koroške tako častitljivo priznanje. Ugotavljamo tudi, da imamo zdaj skoraj že več avstrijskih turistov v Brdih in na Goriškem. Zaradi tega smatram, da je to sodelovanje nujno. Prav češnja je tisti sadež, ki nekako prvi privlači Avstrijce. No, vsekakor tudi danes je z nami kraljica češenj in bo prezentirala Brda. Bo tako rekoč tudi istočasno ambasadorka Brd. To je laskavo priznanje in pa nekako tudi izziv za tebe. Ja, seveda, sigurno je izziv, predvsem izziv. Osrednji dogodek praznovanja je kronanje nove kraljice sirov, katero v pričo prejšnjih okrona aktualna kraljica. Lento pa jo paše predstavnik medijske hiše Kleine Zeitung, ki je tudi organizator prireditve. Prava paša za oči je vsekakor vsakoletna povorka. Udeleženci v pisanih nošah ob zvokih pihalnih orkestrov predstavljajo vse sloje družbe in družabnega življenja. Gostje iz Slovenije so bili seveda brici. Ritem korakov briškim mažoretam je letos dajala prvačka Preh muzika, saj so briški muzikantje gostovali v italijanskem Priverno. Živahno dogajanje se je kasneje dogajalo na bogati tržnici in v festivalni dvorani, kjer so tudi godbeniki iz Prvačine z glasbenim šopkom pustili svoj pečat in polepšali praznovanje.